Danes pa je županja Mojca Čema Stjepanovič novinarjem povedala, da za izvedbo predlaganega referenduma ni pravne podlage. Predmetni sklep in njegova sedma točka je po svoji naravi informacija in ne predstavlja sprejema splošnega akta občine ali njegove posamezne določbe, o kateri bi bil možen predlagani referendum. Prav tako po vsebini ne gre za tematiko iz pristojnosti občine, kar je potrdila tudi služba za lokalno samoupravo, dodaja županja, ki sicer nima informacije, da bi pristojno ministrstvo že našlo lokacijo za sprejemno-registracijski migrantski center na območju občine Črnomelj, ki bi ga vzpostavili, če bi bilo to potrebno. V zadnjih mesecih sicer beležijo večje število ilegalnih migrantov na južni meji, vendar ne na območju Bele krajine, pravi županja. V civilni iniciativi seveda niso zadovoljni z odgovorom županje, zato napovedujejo pritožbo na upravnem sodišču. Žal je županja zopet poteptala voljo ljudstva, sicer nas žalosti, da je do tega prišlo in da nimamo občani in občanke niti najmanjše besede pri takšni pomembni odločitvi. Bomo pa uporabili vsa pravna sredstva, da ta referendum izvede. Kaj to pomeni pravno? Sedaj gre na upravno sodišče. Kaj pa to pa zdaj pomeni, kaj bo dalje odločeno, bomo pa videli. Pravi predsednica civilne iniciative.